Dogodek World Ready je za nami. Na tem edinstvenem dogodku se je zbralo več kot 230 predstavnikov gospodarstva, šolstva, javne uprave ter različnih organizacij in združenj. Na dogodku smo zasledovali dva osnovna cilja. Povečati prepoznavnost programa MEPI v gospodarstvu ter povečati interes podjetij, organizacij in izobraževalnih inštitucij za zaposlovanje ali vključevanje mladih, ki so zaključili program MEPI, in zbuditi željo in interes strokovnjakov z področja šolstva in izobraževanja, da v šolskem sistemu ustvarijo spodbudno okolje, ki bo omogočalo še lažje in bolj množično izvajanje programa v Sloveniji. V dinamični diskusiji panelistov smo se vsi strinjali, da je neformalno izobraževanje podcenjeno na vseh področjih. V izjemno hitro spreminjajočem okolju je danes bolj kot ogromna količina znanja, ki je globalno dostopno in le en klik oddaljeno, pomembna sposobnost, da to znanje uporabimo v pravem trenutku na pravi način. Princ Edward je to lepo ubesedil s prispodobo. Znanje je to, da vemo, da je paradižnik sadje in ne zelenjava. Modrost pa je to, da vemo, da paradižnika ne bomo dodali v sadno solato. Pomembno je, da se tudi šolski sistem začne prilagajati novim delovnim mestom v 21. stoletju. Na okrogli mizi je bilo namreč rečeno, da živimo v 21. stoletju, kjer imamo učitelje iz 20. stoletja, ki uporabljajo metode iz 19. stoletja. Okay, to je malo pretiravanja, ampak kljub temu se vsi zavedamo, tudi v gospodarstvu, kako pomembno je neformalno izobraževanje, kako je treba našim mladim danes tudi privzgojiti prave veščine za svet, za vstop v nove službe in tudi v službe jutrišnjega dne, ki jih sploh še ne poznamo. Večina udeležencev se je strinjala z diskusijo in povzetki, zato je 120 podjetij in posameznikov tudi podpisalo manifest World Ready in našo iniciativo tudi podprlo. Zato podprite našo iniciativo, da bomo skupaj World Ready.